A ste slišali najprej govor dobrota sirota? To je sistem tega sveta, ki ni resničen, to ni resnica. Dajmo si pogledati. V 2. Korinčanom 9.11. Obogateli boste dovolj za vsakršno radodarnost, ki bo po nas dajala Bogu zahvalo. Haleluja. Amen. A ste opazili besedo radodarnost? In jaz mislim, da to je srce prosperitete, srce izobilja, ki ti bogatiš za vsako radodarnost. A je tako, kolikrat iščemo sad, namesto da bi poskrbeli, da imamo korenine v pravi zemlji. In hočemo imeti dober sad, hočemo dobro zaslužiti, hočemo biti dobro plačani za svoje delo. Ampak vedno pogledaj, kje imaš korenine, ker če imaš korenine v Božji besedi, v Božjih principih, kaj se ti zgodi? Tudi če je suša, to drevo ne uveli, sala mena, redko. Karkoli delaš, ti speva, haleluja. Kadarkoli to v mojem življenju ne deluje, naredim analizo, a sem radodaren. Zato je edino pravilno, da tudi mi, kot njegovo ljudstvo, odsevamo podobno veličino srca in radodarnost. Tako lahko ljudje v svetu spoznajo realnost Božje ljubezni. To je naravnanost naših src, to so stopine naših življenj. Ker v krščanskem centru verjamemo, da je radodarnost v središču Božjega srca. Kjerkoli vidimo pomankanje, zlomljenost, potrebo ali siromaštvo, pridemo mi, Božje ljudstvo, na pomoč z vsemi sredstvi, ki so potrebna. Tukaj smo, da smo Božja rešitev in vedno najdemo način, da smo lahko radodarni. Ko pride do radodarnosti, vsi zmagamo. Svet se izboljša, Božje kraljestvo se širi, Bog je proslavljen in v pogon smo spravili duhovne zakone, ki nam garantirajo preskrbo in napredek. Amen.